Zdravkom Lidlom obožujeva mlad krompir, pečen v pečici. Krompir ima veliko vsebnost vitamina C. Danes bova pripravila ekstra hrustljav krompir. Neolupljenega kuhamo 30 minut, da je mehak, nato ga odcedimo in na pladnju sploščimo s kozarcem. Ta del lahko prepustite otrokom. Na koncu ga le še začinimo in ga spečemo v pečici. Res je hrustljav.